Sledi večnosti. Drage poslušalke, spoštovani poslušalci, lepo pozdravljeni. Gospa Jana Lampe, vodja mednarodne pomoči pri slovenski Karitas, dobrodošli v oddaji Sledi večnosti. Lep pozdrav tudi vam in vsem poslušalcem. V sredini meseca maja ste se udeležili generalne skupščine Caritas Internationalis v Rimu. Tam se je srečalo 162 članic te mednarodne človekoljubne organizacije. Slovensko Caritas ste zastopali na srečanju vi in generalni tajnik slovenske Caritas Peter Tomažič. Veliko ste se pogovarjali, 6 dni je trajalo to srečanje s predstavniki drugih Caritas po vsem svetu. Kakšne so razmere v tem svetu? Ali se položaj ljudi izboljšuje, ali drvimo navzdol, nazaj, na drugi strani pa živimo, govorimo o umetni inteligenci, o neslutenem razvoju na različnih področjih? Ja, drži. Veliko smo se pogovarjali, prihajali smo res vsega sveta, od Latinske, Severne Amerike, Afrike, Azije, Oceanije, Evrope, in vidiš, da so krize v bistvu sedaj povsod po svetu. Tako, kar je bilo slišati iz vseh pogovorov, takih medosebnih in tudi iz okroglih miz, se krize na svetu v bistvu povečujejo. In so v bistvu take, kot jih po moje svet še ni poznal. Razkorak med revnimi pa bogatimi je vse večji. Predvsem pa glavne stvari, ki so se v bistvu posod vam pokazale, je pa to, da ljudje danes potrpijo pač ene posledice kompleksnih kriz, podnebnih sprememb, suše ali pa ekstremne padavine, poplave, številni konflikti so po vsem svetu, še posebej na afriški celini, na kateri veliko krat žal pozabljamo, seveda zdaj v spredju vojna v Ukrajini, ampak tudi mnogi ljudje trpijo po svetu, ali pa konflikt v Mjanmaru, smo se tudi sodelavci Caritas Mjanmar pogovarjali, so tudi predstavili, ta konflikt je zelo težka situacija, pa tudi druge po svetu, od Venezuele in tako dalje, kar je pa sedaj po koroni, recimo, kaj tudi pustila hude posledice na najrevnejše, je pa sedaj ta inflacija. Rast cen hrane, vsi poročajo tako, da so se cene hrane povečale krat 2, še posebej v najrevnejših državah, recimo v Afriki, in tu ljudje zelo najranljivejši, zelo težko preživijo in lakota na svetu se bo zaradi tega zelo povečala, pa tudi po svoje se, Evropska unija, tudi Caritas, seveda pa vsi, pa mogoče še Severna Amerika, so največje donatorice pač za te najrevnejše dežele. Seveda se je pa tudi mal fokus pomoči žal tudi preselil zdaj zaradi vojne v Ukrajino, in tako mogoče te revnejše države, druge so malo pozabljene in dobijo še malo pomoči. Zato je bil tudi en velik klic solidarnosti, da ne pozabimo na te ljudi, ki že dlje časa, ki trpijo te kompleksne krize. Velike države, recimo, ko ima več dimenzionalno krizo, da ima hkrati konflikt, hkrati podnebne spremembe in recesijo, takih držav je res ogromno, in da tudi izražamo z njimi solidarnost, da smo skupaj z njimi. To je bilo eno glavno sporočilo, da sledimo znamenjem časa, da slišimo ta klic revnih ljudi s terenu, seveda pa velik poudarek je tudi na lokalizaciji, da se podpira lokalne organizacije, ker Caritas je velika mreža, ima po vseh državah podobno kot v Sloveniji, nacionalno, škofijske in župnijske Caritas, tako da deluje čisto na lokalnem nivoju in tako zelo hitro pride do ljudi, ki potrebujejo pomoč, in da njih res podpiramo, krepimo, da sami lahko čim bolj pomagajo tem ljudem, ki potrebujejo pomoč, pa tudi to, seveda, da je potrebno hkrati delati na vsem, nekaj humanitarna pomoč, hkrati pa tudi misliti na odpornost na te krize, se pravi na razvojno pomoč, pa tudi na krepitev miru. Caritas nekako tako deluje povsod. Pa ja, pa to bratsko sodelovanje, se pravi usmeritev za naslednja 4 leta je, da krepimo poti bratskega sodelovanja, da res poslušamo naše pač lokalne partnerje na terenu in sledimo tem potrebam. Ne, da smo mi mogoče razmišljamo, kaj oni potrebujejo, ampak da so oni tisti, ko res povejo, kaj potrebujejo, mi sledimo takšni pomoči. Kje je Slovenija v teh razmerah? Ja, če primerjamo pač z drugimi državami, vsem slišanjem smo v Sloveniji v zelo dobrem položaju. Seveda je tudi mnogo
ljudi v Sloveniji v stiski in seveda tudi naš standard je drugačen naši države in se temu treba prilagajati, ampak če pa gledamo v globalnem smislu, pa v Sloveniji zelo dobro živimo, zelo dobro kvaliteto življenja v primerjavi z drugimi, kjer ne obstajajo nobenih socialnih sistemov, niti nimajo vsi otroci možnost hoditi v šolanje, ni zdravstvene oskrbe, ni tistega osnovnega za preživetje vodne infrastrukture, elektrike in tako dalje, tako da živimo zelo dobro. Za trenutek staniva še v Rimu na tem tradicionalnem srečanju. Tam ste se srečali tudi s papežem Frančiškom, to je tradicija, rokovali ste se z njim. Ja, to je res nekaj posebnega. Papež Frančišek je sam želel, da se rokuje z vsemi 400 predstavnikov nas je bilo in to je res čud človek nek tak blagoslov, da se sreča s svetim očetom. To je ena taka potrditev zate v veri, vsem ti da neko tak zagon, tako da je to eno veliko veselje in tudi njegovo sporočilo vsem nam, da je v bistvu to, da je Karitas veliko več kot samo neka nevladna organizacija, dajemo ljudem veliko več, poleg same materialne pomoči, tudi duše duhovno oporo, tako da ja, to je bilo res nekaj lepega za vse, ki smo bili prisotni. Gospa Lampe, osredotočiva se na mednarodno pomoč, ki jo Slovenska Karitas s pomočjo donatorjev, torej posameznikov, podjetij, tudi Ministrstva za zunanje zadeve, daruje ljudem po svetu, ljudem, ki so v stiski v posameznih državah. V teh dneh je Slovenska Karitas že priskočila na pomoč ljudem poplavljenim v Harsonu. Takoj, ko se je zgodil ta nesreča, ko se je podaril jez, smo tudi dobili klic iz Karitas iz Ukrajine, Karitas PES in smo takoj posredovali 10 000 evrov. Tam je lokalno na terenu pomaga od prvega trenutka Karitas v Odesi s hrano, z vodo, z namestitvami, ker veliko ljudi se v bistvu preseljuje tja, ker so itak njihove hiše poplavljene, tako da tudi spodbujamo vse Slovence k solidarnosti, imamo transakcijski račun za pomoč Ukrajini, da bomo lahko še bolj pomagali. Se pravi, to je res ena velika katastrofa, poleg tega, ko so ljudje že tako vojni, nimajo mnogi ničesar, mnogi so izgubili delo, potem pa še takšna nesreča, še izgubili dom, tako da vabimo k solidarnosti. Če smo že pri Ukrajini, Slovenci smo v tem letu, dobrem letu dni, odkar poteka vojna, ta neposredni vojaški spopad v Ukrajini, darovali nekaj milijonov pomoči Ukrajinkam in Ukrajincem. Slovenska Karitas se je takoj odzvala kot druge človekoljubne organizacije. Povedali pa ste mi, da boste letos celo peljali otroke iz Ukrajine na morje. Ja, najprej mogoče naj res izgrazim to veliko hvaležnost vsej Sloveniji, vsem Slovencem. Se smo zbrali lansko leto 3,4 milijone pomoči za Ukrajino. Veliko smo z materialnimi pošiljkami poslali, veliko pa tudi finančno podpirali različne projekte oskrbe s hrano, vodo, higienskih potrebščin, psihosocialno pomočjo, pozimi tudi s pečmi, radiatorji, generatorji, pač kar je bilo potrebno. Tukaj tudi veliko prispeva naša država, Ministrstvo za zunanje in evropske zadeve, kjer smo začeli tudi z gradnjo centra za oziroma z obnovo centra za invalidne otroke v regiji Žitomir. Tako letos pa tu s tem nadaljujemo, bo naše ministrstvo dodalo še tistih zadnjih 240 tisoč evrov, da bo jeseni ta center lahko začel delovati, ker v Ukrajini zelo slabo poskrbljeno za invalide že pred vojno. To so veliki otrok, tudi mnogo postaja vojnih invalidov. No, kar se tiče otrok, bomo tako, kot ste rekli, letos peljali že drugič ukrajinske otroke na letovanje na slovensko obalo. Lansko leto je bila prva skupina, letos pa pripeljemo dve skupini. Ena pride že naslednji teden, 12. Portorož, tako da jih bomo vsaj malo omogočili, da se malo odpočijejo v teh vojnih travam, ker vojne travme, ta posttraumatski sindrom, depresija, strah, vse, kar je v teh otrokih povzroča v bistvu res ene najhujših posledic vojne. Pač hiše se da nazaj obnoviti vse, ta travma, ki pa v ljudeh lahko stane tudi do 20 let, je pa zelo težka in zato je treba zdaj začeti pomagati nad tem otrokom na tak način, da jih vsaj malo vzamemo iz tega okolja, seveda to so otroci, ki so iz Ukrajine in se vračajo v Ukrajino, pridejo za 10 dni. No, drugo letovanje, ki temu sledi, bo pa v Strunjanu, ga pa podpira naše Ministrstvo za evropske in zunanje zadeve, tako da bomo letos skoraj 100 otrokom iz Ukrajine omogočili, da pridejo v Slovenijo na letovanje, seveda z raznimi aktivnostmi, psihosocialnimi delavnici, tako da jim omogočimo malo lepše
otroštvo, sicer bomo pa tudi v podpori naše države, Ministrstva za zunanje in evropske zadeve, podprli projekt izgradnje centra za psihosocialno pomoč otrokom na območju regije Harkiv. To je tudi en velik projekt, ki ga bomo zdaj začeli, tako da bojo imeli možnost preko celega leta v pomoči strokovnih sodelavcev pa prostovoljcev Caritas PES v Ukrajini se udeleževati teh psihosocialnih taborov in bodo deležni te pomoči. Hkrati bomo pa pomagali tudi s pomočjo ministrstva sedaj v regiji Harkov s hrano pa higienskimi pripomočki pa trgovinskimi boni, ker to je regija, kjer je zaposlen sedaj samo ena oseba na 800 prebivalcev. Ogromno industrije je bilo porušene, ljudje so ostali brez službe, veliko je tudi notranje razseljenih, recimo, ko so prišli iz teh Donetska in drugih območij, ko so begunci in so tudi ostali praktično brez vsega, tako da bomo v njih pomagali, pa tudi predvsem ljudem po vaseh. Mnoge vasi so pozabljene čisto do vsake pomoči, to so predvsem starejši, bolniki, so odšli nikamor, ne znajo jezikov in so tam hiše imajo napol porušene, ker ta Harkov je bil sploh na začetku vojne zelo bombardiran in jim bomo pomagali predvsem prav materialno s paketi s hrano pa higienskimi pripomočki zaradi tega, ker trgovine tam še ne delujejo, nimajo pa niti možnosti obdelovati pol, ker so minirana. Tako da so v nekem takem brezizhodnem položaju, tako bo to ena velika pomoč v tem letu naše države, Republike Slovenije, smo zelo hvaležni, da bomo lahko ostali blizu ljudem v Ukrajini. Seveda pa še enkrat vabim res tudi vse Slovence, da še naprej ostajamo blizu tem ljudem, ki to jim dajo v bistvu neko upanje. Velikokrat sodelovci Caritas povejo, da čutijo vso to našo solidarnost. Čeprav je težko, vsak dan se zbudiš zjutraj, tudi tvegajo, mnogi tvegajo življenja, tudi pač vozijo pomoč na okupirana območja, ampak to jim da to, ko čutijo, to zaledje vseh nas, to jim daje res nekega poguma, da lahko vsak dan strajajo in pomagajo. Kdo so sodelavci Caritas, na primer v Ukrajini? Domačini, domačinke? Ja, seveda, večinoma so to domačini in domačinke, ampak imamo pa mi tudi eno veliko srečo, ker je slučajno pri Caritas PES v Ukrajini deluje tudi Slovenka Mira Milavec, zato je za slovensko Caritas ta pomoč je veliko lažja, ker se po domače seveda vse pomenimo in vsakodnevno skor poteka komunikacija in tako res sledimo vsem potrebam, ki jih imajo, da poskušamo res na čim bolj učinkovit način pomagati. Veliko krat tudi Slovenija, kako ne rečem, slovenska Karita zapolnjuje tiste vrzeli, ki jih mogoče prek drugih projektov ne, smo zelo odprti, pač tam, kjer tist trenutek, da lahko vsak trenutek se odzovemo. Slovenska Karitas je tudi takoj priskočila na pomoč ljudem v Turčiji in Siriji, ki so v februarju doživeli hud potres. Zbrali ste oziroma poslali v Turčijo in Sirijo skoraj 800 tisoč evrov. Če vam bo sreča naklonjena, boste te kraje, saj delček območja letos še vi tudi obiskali poleti? Tako je, zelo smo hvaležni vsej Sloveniji za to veliko in zelo hiter odziv, ker dor hitro da, dvakrat da in, kakor ste rekli, skoraj 800 tisoč evrov, skupaj tudi s 100 tisoč evri, ki jih je prispevalo naše ministrstvo za zunanje in evropske zadeve, tako da smo približno polovico pomoči posredovali v Turčijo, ki jo bom letos poleti, tudi če bo sreča, obiskala tudi našega misionarja Martina Kmeca, ki deluje na območju Izmerja. Skupaj z njim smo izpeljali na začetku te krize tudi eno materialno pošiljko. Ni bilo enostavno, ampak smo o podpori tudi naših tabornikov, skautov, civilne zaščite iz Kranja, pa tudi podjetja Akovija, ki izdeluje te šotore, da smo zagotovili 61 civilnih šotorov, ker lahko zdaj biva v teh krajih, kjer niso dobili nobene pomoči prej, skoraj 500 ljudi, družine, tako da smo veseli tega, tako da je pomoč bila res različna, veliko pa tudi finančne pomoči, ki je bila namenjena čisto osnovno za hrano, higienske potrebščine, za začasna bivališča. No, z ministrstvom za zunanje zadeve pa smo tudi omogočili v Turčiji toalete, sanitarije v enem kampu za notranje razseljene, to v bistvu 20 WC-jev skupaj s tusi za ženske, zato da je v bistvu omogočeno to dostojanstveno higiena tudi za ženske pa dekleta, to je ena taka velika pomoč, pa tudi dnevne tople obroke za okrog 500 ljudi, poletno oblačila, no, tako ljudje so seveda tisti, ki so
jim bile porušene hiše, so ostali brez vsega, zdaj bo uporabil poletne obleke. V Siriji pa pomagamo predvsem z večnamensko denarno pomočjo, se skoraj 400 družin v Lataki, tako da si sami v bistvu lahko kupijo tisto, pač, kar potrebujejo. Tako da to je tudi ena velika pomoč naše države skupaj z lastnimi donacijami, sredstvi slovenske Karitas. Tako da še vedno smo veseli vseh donacij, še ljudje se spomnijo, še darujejo, čeprav seveda v medijih ne slišimo mogoče več toliko, ampak tako kot se sami povedali, razmere niso nič kaj dosti boljše, ko so bili na začetku, ljudje so ostali brez doma. Zdaj živijo v šotorih veliko. Nekateri so šli odšli kakšnim sorodnikom, ampak seveda zdaj, ker je poletje lažje, ko bo pa zima, bo pa ta, seveda bo pa to veliko težje, tako da res še kličemo k solidarnosti tudi za pomoč trpečim v Turčiji in Siriji. Gospa Jana Lampe, poudarili ste, da je modus operandi Karitas, da opolnomoči ljudi na terenu, da ljudje s časoma sami svojim lastnim delom gradijo boljše življenje. Slovenska Karitas je vključena v kar nekaj mednarodnih projektov, tudi na primer v Južnem Sudanu, v Libanonu, tudi v Srbiji. Tukaj berem, da zlasti želite predvsem opolnomočiti ženske v Južnem Sudanu, v Libanonu in v Srbiji. Lahko v nekaj poudarkih poudarite, kaj je ključno pri teh projektih? Ja, mogoče naj najprej tudi povem, da so zopet to projekti, ki so se leto začeli in jih sofinancira naše ministrstvo za zunanje in evropske zadeve, tako da na Slovenski Karitas veliko naše pomoči z lastnimi akcijami kombiniramo tudi z državnimi sredstvi in je to res velika pomoč. Tudi prioritete našega ministrstva zunanjega so pač opolnomočenje žensk, krepitev vloge žensk, zato se tudi mi fokusiramo v vseh projektih na to področje, ampak je tudi dejansko, to je zelo pomembno področje, se so ženske v teh državah veliko krat tiste, ki so pač v podrejenem položaju. Po drugi strani so pa tiste, ki poskrbijo za družino, da imajo vsi hrano, da grejo otroci šolo in tako dalje. Zato je zelo pomembno, da se jim krepi njihova vloga. Na eni strani so seveda države, kjer so tudi konflikti, recimo kot je Južni Sudan ali pa Libanon, ki v bistvu doživlja eno največjih gospodarskih kriz. To je po mnenju ekonomistov v bistvu ena izmed treh največjih gospodarskih kriz v kakšni državi v zgodovini človeštva, tako da si predstavljate, kakšna kriza je to. Ljudje so brez ostali dejansko po tej vseh krizah s korono, tudi posledicami recesije, pač vojne v Ukrajini, pa gospodarske krize, ki se je že prej začela, brez hrane, brez vode, brez dela, v bolnicah ni zdravil. Starši, recimo, da se te sam predstavljajo, tudi prodajo svoje otroke, dekleta v poroke, otroci so opustili šolanje, otroško delo in ženske so tiste, ki samo od vseh zaposlenih imajo delo, samo 30% žensk, ostalo so moški. In v takih krizah tudi ponavadi pride več do družinskega nasilja, so ženske žrtve nasilja. Če ženska nima denarja, če ni tista, ki prinaša dohodek v družino, seveda ima manj besede in tudi veliko krat je žrtu nasilja. Tako da v tem projektu v Libanonu pomagamo prav tem ženskam z denarno pomočjo. Skoraj 550 žensk bo prejelo denarno pomoč v višini $150. To je kar neki sredstvo za to, da se upomorejo, da se lahko postavijo na noge. Izvajalo se bo za njih tudi psihosocialne delavnice, da bo okrepile svoje veščine, da so lažje soočale s stresom, pa tudi preventiva pred nasiljem. Hkrati pa bo kar na velikem območju tle na severu Libanona bojo potekale preventivne delavnice, v katere se bo seveda vključevalo tudi moške. Ne moreš v tem osveščati samo ženske, mora biti tudi moški vključeni, če hočeš, da se nekaj spremeni. Hkrati pa se bo odkrivalo, socialni delavci v Libanonu bojo Karitas, lokalne Karitas bojo odkrivali tudi žrtve, imajo tudi varne hiše, kjer se bo pomagalo ženskam in otrokom, ki so žrtve nasilja zaradi spola, s celostno oskrbo, s psihosocialno pomočjo, potem tudi z pomočjo, da se rešijo stvari na sodiščih s povzročiteljem nasilja in tudi, da se jim pomaga, ko grejo iz zavetišča, da saj za pol leta dobijo sredstva za najemnino, za plačilo šolanja otrokom in tako, da počasi lahko se postavijo na nogo. V Južnem Sudanu je pa ta kriza, kar se tiče nasilja nad ženskami, v bistvu ena največjih na vsem svetu. Tam 2,6 milijona žensk pa je podvrženih temu nasilju, ker je pač leto 2014
2013 se je Južni Sudan osamosvojil, so bili v konfliktu, sicer zdaj kakšno dobro leto je mir, ampak vseeno, revščina je velika, tudi posledice podnebnih sprememb, sedaj imajo še prihod beguncev iz Sudana na dnevni ravni. Ravno včeraj sem govorila z generalnim tajnikom Južnega Sudana, je rekel ja, da še vedno seveda prihajajo begunci in to se prav povzroča še dodatne pritiske na samo državo, ki je že tako posama po sebi revna. Tako da tukaj v tem projektu se bo pač pomagalo s čisto osnovno humanitarno pomočjo s hrano, ugradilo se bo tudi vodnjake, se pravi, pa tudi odpornost teh ljudi. Predvsem bojo vključene ženske, ki se jih bo poučilo o boljših kmetijskih praksah, dobilo je semena, orodja, potem tudi koze, domače živali, tako da lahko lažje same daljnoročno pridelajo hrano, pa tudi vključevali se jih bo skupino za varčevanje, pa posojila, pa zagon dejavnosti, zato da bi začele v bistvu z neko dejavnostjo. In to ponovno ženskam v bistvu je preventiva pred nasiljem, hkrati pa se bo pomagalo tudi žrtvam nasilja. Ustanovilo tako ženskam, kot tudi mladoletnim, pa otrokom, tudi v Južnem Sudanu je tudi veliko otrok, ki so žrtve različnega nasilja, tudi seveda so prisiljeni vojskovanje in tako dalje. Bo 24 takih varnih kotičkov, tudi socialni delavci bojo tukaj sodelovali in bo potekale redne aktivnosti, delavnice, podpora. Hkrati pa tudi se bo krepilo odpornosti na podnebne krize. Ustanovili se bojo taki odbori na lokalnih ravneh v 4 zveznih državah, kjer bojo vključeni vse lokalne skupnosti, pač od osveščanja do tega, da bodo oni skupaj razmišljali, kako bi lahko krepili odpornosti in se bo naredil na tak načrt, da bi pač skupnimi močmi se lahko te skupnosti soočale v prihodnosti tudi s posledicami podnebnih sprememb. Ja, v Srbiji pa zdaj že kar nekaj let izvajamo, to je že tretji projekt za krepitev vloge kmečkih žensk na jugovzhodu Srbije. Tukaj imamo pa ženske, ki se ukvarjajo s predelavo domače hrane, sadja, zelenjava, mleko. Zdaj smo šli v bistvu v nekaj novih občin, Pirot, Babušnice pa Vlasotinci, tako da dobre prakse iz drugih kot Knjaževac, Ražen, prenašamo na druge občine. To so res ranljive, revne ženske, ki so pač brezposelne z nizkim dohodkom, tako da jim pomagamo v bistvu pri profesionalizaciji njihove domače proizvodnje, pri opremi prostorov, pri aparatih, potem tudi predvsem pa pri trženju in marketing. Tukaj se vključuje tudi slovenska podjetja in javni sektor, recimo v Srbiji primer podjetje T2 bo podarilo za te ženske, preproste kmečke ženske, pametne telefone, 30 takih telefonov za tega, da bodo lahko lažje promovirale svoje proizvode preko Facebooka in tako dalje. To se jih bo tudi usposoblo, ker večino imamo še navadne telefone in tako naprej. V Srbiji pa recimo je zelo dobro poteka to promocija po Facebooku in tudi seveda mnogi ljudje iz Beograda, drugih mest si želijo teh domačih izdelkov, se so res zelo dobre, kar te ženske naredijo od ajvarjev, marmelat in tako dalje. Tako da trg je, samo pomagati jim je tukaj treba in bodo tudi dobre prakse iz Slovenije, iz občine Kočevje, Razkrižje, kmetijsko-gozdarske zbornice prenešene. Tudi v drugih projektih imamo naša slovenska podjetja, Ministrstvo za zunanje in evropske zadeve nas zelo spodbuja, da vključujemo tudi slovenska podjetja znanje Slovenije, recimo v Južnem Sudanu, podjetje Geocodis, ki bo pomagalo tudi, da bi se v bistvu okrepili pač vodni viri, da bi se bolj ozelenilo območje s pomočjo praks, ki so jih izvajali v Etiopiji, hkrati pa tudi satelitskimi posnetki se bo pregledalo, ki so največje potrebe po pogozdovanju, ker bodo te lokalne skupnosti v sklopu projekta tudi pogozdovale, ker je res ta suša velik problem. Tudi v Libanonu recimo imamo več partnerjev, kargo partner, ki bo poskrbel za pošiljko, humanitarne pomoči, predvsem medicinske, hkrati pa še Sano Labor, Sims podjetje, pa tudi Zdravniška zbornica Slovenije se je priključila, tako da pa še mogoče še kakšnega partnerja še bila našteti, ampak to je res, da vidite, tako ena velika slovenska pomoč, ni samo, da pošljemo denar, ampak tudi ljudje s svojim znanjem, izkušnjami ali pa tudi finančnimi sredstvi podjetja ali pa s različnimi servisi pomagajo, da bi res tem lokalnim skupnosti lahko čim bolje pomagali in, kako ste rekli na začetku, da jih opolnomočimo, da sami lahko potem preživijo, ne da samo v bistvu ves čas samo delimo neko pomoč, delimo, to ni v redu. Ljudem je treba res pomagati, da sami lahko preživijo, da najdejo delo, da pridelajo dost hrane, tako da lahko daljnoročnejo, lažje preživijo in bolj dostojno živijo. Gospa Jana Lampe, najin pogovor se končuje, poudariva pa, da v srčju delovanje slovenske Karitas pa je pomoč domačim ljudem v Sloveniji,
Ja, drži. Veliko krat ljudje pravijo, kaj pa Slovenci? Ja, seveda Slovenska Karitas ne pozablja na ljudi v stiski v Sloveniji. Saj 90% naše pomoči, vsaj v običajnih letih, seveda vojna v Ukrajini je majhen obrnila ta trend, ampak to je samo začasno. Sicer pa 90% naše pomoči je namenjeno ljudem v stiski v Sloveniji, se pravi družinam, otrokom, od paketi s hrano, plačilom položnic, omogočene šolskih potrebščin, tudi poletnih letovanj za slovenske otroke, družine, starejše in tudi druge vrste pomoči, najbolj ranljivim, kot so matere, ki so v stiski, odvisnikom in tako dalje. Tako da vsi, ki imate kakšne težave, se vedno lahko obrnete na nas, so vam naša vrata odprta in vam bomo poskušali po svojih močeh priskočiti na pomoč. Gospa Jana Lampe, vodja mednarodne pomoči pri Slovenski Karitas, hvala za ta pogovor. Želim vam še naprej veliko energije, dobrih del. Sledi večnosti.